narobe, Stephanie? Zakaj smo se ustavile? V restauraciji sem pozabila očala. Gre lahko Andreja z vama? Nate želi pogovor. Recite mu, da pridem kasneje. Vesel sem, da si sama. Hotel sem ti dati tole. Ogrlica prijateljstva je. O, Nate! Magična je! Nazaj smo! Ja, ravno prišle! Hej, punce! Greva po plašče. Poskrbite, da Stephanie danes pride na predstavo. Nekaj ji moram povedati. Stavim, da ji bo povedal, da je dal Emi ogrlico. Kako je lahko Ema naredila kaj takega, ubogi Stephanie? Ena izmed nas ji mora povedati. Kaj ne? Tako prav imaš, Olivia. Sporoči, kako je šlo. Rekla si, da morava govoriti? Ja, glede Nate-a. A ni krasen? Mislim, da je najboljši fant na svetu. Torej, kaj si mi hotela povedati? Nisem zmogla. Veste, ko včasih misliš, da nekoga poznaš, pa ga v resnici ne? Dober primer je Nate. Ja, ko že mislim, da ga poznam, se izkaže, da je še 100-krat boljši. Ja, to je dober primer. To ti bom povedala za tvoje dobro. Ni lahko reči, ampak na nosu ima smetano. Zakaj je tako težko prijateljici povedati resnico? Zasluži si vedeti, a vemo, da jo bo prizadelo. Hej, pozno je! Oblecite se, Nate-ova predstava bo nepozabna. Ravno tega se bojim. Zdaj pa sledi čas za drsanje z neverjetnim Nate-om! Ja, neverjetnim sleparjem. Nate! Naj vam predstavim krasno asistentko. Puf! Čudovito Emo! V mojem prvem triku bom igral saksofon, medtem ko gre moja asistentka po sekiro. Na ključnega obiskovalca bom prosil, naj drži tole. Poskrbi, da jih asistentka ne vidi. Me zanima, zakaj. Zdaj pa, prosim za popolno tišino. Nočem, da se kdo poškoduje. Ja, prepričana sem. Uporabil bom svoj magični um, da vodim asistentko do gledalca, ki drži šopek rož. Prosim, naredi mi snežno kepo v obliki srca. Zelo dobro, a zdaj bom stopil tvoje srce. Kako lahko? Simbolom najinega prijateljstva. Prav si imela, Stephanie. Ko že misliš, da nekoga poznaš, se izkaže, da je še boljši, kot si mislila.